sta ta star in ta stara ugnala razbojnike. Enkrat sta bila ta star in ta stara, pa je dal ta star žgance kuhat in je šuhmaše. Pa je rekel, ta stara, ko bodo žgance kuhane, prijed pa v cerku poklicat. In res, ta star je šel, ta stara je žgance skuhala do konca. Ko so bili pa kuhani, je šla v cerku in zavpije, ta stara, žgance so kuhane, je rekel ta star. Jo, tu se potihu pavaj, tu ne tako ne glas. No, drugi dan je pa spet dal žgance kuhat, pa je šel spet hmaše. Ja, se je pa hiša vžgala. Ta stara pa v cerku prteče in zašepeta. Ta stara hiša gori, je rekel ta star. Jo, ti pa res pravunč ne veš, zdaj bi zavpila, da bi prišla hitro pomagat gasit. In kaj, prišla sta domov, hiše ni bilo več, žgancev pa tudi ne. Samo še vrata in škarje so ostale in sta šla. Vzela sta škarje, pa vrata na ramo in sta šla. Kam čmo pa zdaj, se je namreč že mračilo. Ja, nič, kar tle le bova mogla prenočet, tam nekaj pr gozde. Jo, tle zdole, ne smejva teh vrat pestet, nas bo kaka žval, kar ne drevo dajva. In sta takole na drevo vrata postavila in sta šla gor. Ravno, da bosta zaspala, pa pridejo razbojniki in veselo štejejo denar spodaj. Pa pravi ta stara. Ta stara mi jo ne lula. Mot pa trpe. Ta stara mi jo ne fino lula. Sam ta rekel, da moč pa trpe. Pa je spustila in se polulala dol. So rekli razbojniki. O, ne bi ješ kar osica dol pada. Pa spet veselo upijejo, se veselijo in štejejo, kar so narabutali. Pa prave spet. Ta stara mjo ne kakat. Moč pa trpe. Mjo ne fino kakat. Pa je spustila. So rekli razbojniki. Jo, ne bi ješ kacekine dol padajo. No, potem pa le gor pogledajo, pa vidijo, da ste ta star pa ta stara zgoraj. Je šel en pa gor splezat. Kaj čmo pa zdaj? Je pa ta star škarje prijel. In ko je prišel razbojnik, mu je pa jazik odrezal. Tiste je pa bežal, pole je pa blop, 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 govoril. Bolj, ko je to govoril, bolj so razbojnike bežali. In vse, kar so narebutal, pastil pod drevesam. In sta lepo prišla dol z tizga drevesa, sta pobrala vse, kar je bilo, in sta bila bogata. Sta si novo hišo sezidala in vse zrihtala. Počel je lonec, pravljice je konec.